Ja, jaz sem v bistvu ponosna, da delam v bolnišnici na Ptuju, ki je bolnišnica sekundarnega nivoja in kjer je malo manjša bolnišnica od klinik, zato lahko delamo bolj osebno, lahko si vzamemo več časa za pacienta in to v bistvu medsebojno zelo spodbujamo. Mislim, da je to tisto, kar dela bolnišnico na Ptuju malo drugačno. Glede na to, da sem delala prej v večjem sistemu in sem se odločila za delo v manjšem sistemu ravno zaradi tega, da lahko bolj individualno delam s pacientkami, vidim, da to ni samo na področju ginekologije, ampak je to v bolnišnici na Ptuju kar praksa. Že več kot stoletje kot vodilna biofarmacevtska družba odkrivamo za življenje ter razvijamo zdravila in cepiva za mnoge od najtežjih bolezni na svetu. Danes poslujemo v več kot 140 državah ter s tem prevzemamo vodilno vlogo na področju zdravstvene oskrbe in si prizadevamo, da bi izboljšali zdravje in dobro počutje ljudi po vsem svetu. Pri svojem delu in raziskovanju se posvečamo zdravstvenim težavam, ki danes predstavljajo največje izzive znanosti. To so rakava obolenja, nalezljive bolezni in virusne okužbe, protimikrobna odpornost, kot tudi sladkorna bolezen in kardiometabolična obolenja. Znaten del svojih prihodkov namenjamo raziskavam in razvoju, zato se uvrščamo med najboljše razvojno-raziskovalne družbe na svetu. Posvečamo se inovacijam, ki so že same po sebi težavne in izjemno tvegane. To je izumljanje. Kenneth Fraser, generalni direktor. V sodelovanju z deležniki, različnimi zvezami in organizacijami bolnikov, ustanovami, odgovornimi organi in vlado sooblikujemo slovenski zdravstveni sistem. Trudimo se povezovati zdravstvene delavce in bolnike ter si prizadevamo za opolnomočenje bolnikov in zadovoljevanje njihovih potreb. Ker sledimo tehnološkemu razvoju, vlagamo tudi v digitalno preobrazbo družbe MSD. Osredotočamo se na bolnike in z mislijo nanje na različne načine pomagamo pri širitvi zavedanja, kako pomembna je skrb za zdravje. V družbi MSD spoštujemo kulturo vključevanja. Spodbujamo drzne nove ideje in cenimo dobro počutje zaposlenih. Zaposleni so namreč naše najpomembnejše bogatstvo. Prav njihov ustvarjalni potencial in ustrajnost pri pomoči najšibkejšim poganjata družbo MSD na njeni poti do cilja – zdravja. Odkrivamo skupaj. Odkrivamo za življenje.